Dobro večer, drage gledalke, cenjeni gledalci. Naše ekipe so se spet odpravile na teren, da preverijo, kaj se dogaja na področjih, ki ga svojim signalom pokriva vaša televizija. Podrobnosti že kmalu. Vabljeni k ogledu in v našo družbo. V ponedeljek je na Mestni občini Velenje potekala seja sosveta za izboljšanje varnosti občank in občanov. Sejo je zaradi službene odsotnosti župana Bojana Kontiča vodil direktor občinske uprave magister Iztok Mori. Na dnevnem redu so imeli 7 točk. Pod drugo točko so razpravljali o problematiki integracije tujcev. Pred kratkim je na to s pismom, ki ga je naslovil na 4 predsednike, opozoril župan Bojan Kontič. Ob tem je Mori povedal, da je pismo naletelo na dober odziv. Ravnatelj osnovne šole Gorica in vodja kolektiva ravnateljev velenjskih osnovnih šol Ivan Planinc pa je izpostavil, da se osnovne šole s to problematiko srečujejo že nekaj let. To, kar je župan zapisal v tem pismu, na te vsebine, na te težave smo mi na kolegi ravnatelje osnovni šoli opozarjali že leta 2015, ker smo v tistem šolskem letu 15-16 zaznali povečan upis otrok iz albansko govorečih otrok. Že takrat smo naleteli na določene težave, na katere opozarja gospod župan, vendar lahko povem, da v tem šolskem letu 17-18 na velenjskih šolah nismo upisali dodatnih otrok iz albanskega govorečega področja. Tiste, ki pa imamo, so pa pri nas že tretje šolsko leto, tako da smo te težave že prebredli. Vsekakor se pa strinjamo vsi ravnatelji velenjskih osnovnih šol s to namero oziroma s tem opozorilom našega župana, da je treba to problematiko rešiti na državni ravni sistemsko, da ne bo vsaka občina po svoje uvajala neke projekte, tudi v Velenju smo jih, da bomo točno vedeli, kakšna so pravila, ko pridejo ljudje iz tujega govorečega področja, ki je nam nepoznano, primer seveda Albanci, da bomo potem lahko te otroke normalno ušolali, da se bodo integrirali. Naš predlog je pa seveda bil, da bi morali predvsem mame, ker mame so potem z otroci, morali obvezno obiskovati tečaj slovenskega jezika in tudi otroci še dodatno, to jim ponuja in šolski center in ljudska univerza in šele na to jih ušolali v šolo. Mi smo se srečali s težavo, v kateri razred sploh ušolati tega otroka. Mi smo jih dobili v tistem šolskem letu 15-16 5 otrok istočasno iz ene družine, za 3., 5., 6., 8. razred in to je bila njihova želja. Mi smo kasneje ugotovili, da je to bilo nerealno, da ti otroci pridejo z slabšim predznanjem, da ne morejo slediti in potem so težave. Res je, da praviloma prvo šolsko leto lahko ponavljajo in so neocenjeni, ampak te težave se potem vlečejo. To se ne da rešiti v enem šolskem letu. S podobnimi težavami se srečujejo tudi na šolskem centru Velenje. Vedno se pojavi jezikovni problem. To je ena od pomembnih stvari. Jasno, iz sorodnih jezikovnih okvirov to večjega problema ni. Ne nazadnje je Velenje tudi zraslo pravzaprav s priseljevanjem od marsikje. Nastopa pa tudi pri nas, recimo problem takih dijakov, ki prihajajo konkretno iz albansko govorečega področja in nekako tukaj na srednješolskem nivoju prije do problemov, kadar je teh dijakov v enem razredu več, kot bi bilo smiselno za normalno vključitev. To gre takoj, ko jih je več kot 3-4 v razredu, zna to biti problem. Mi že nekaj let rešujemo tako, da smo vključili uspešnega posameznika, ki zna albansko in nam seveda pomaga pri učenju teh otrok seveda slovenskega jezika. In po naši oceni bistveno uspešnije, kot če bi zgolj slovensko se z njimi pogovarjali. Pa veste,
se da to hitro narobe razumeti. Ne, da se ostali albansko učijo, pa ni s tem načeloma nič narobe, ampak da te dijake čim prej in postopoma na smislen način slovensko naučimo. Generalno pa to velja, da taki motivirani otroci gotovo rabijo eno leto, da se tistih temeljev slovenskega jezika naučijo in potem tisto drugo leto je pa že tako realno, da bi v svojih izobraževalnih programih morali biti uspešni. Po tretjo točko je komandir Velenjske policijske postaje Boštjan Debelak predstavil delo policije v letu 2017. Pri podatkih najbolj izstopa zloraba drog, kjer so v lanskem letu zasegli kar 15 kg konoplje. Na to je opozorila tudi direktorica Centra za socialno delo Velenje Valerija Kidrič, saj tudi sami pri svojem delu ugotavljajo, da se povečuje zloraba drog, tudi ko gre za mladoletne osebe. Tudi na Centru za socialno delo smo v preteklem letu v primerjavi s podatki leta 2016 zaznali velik porast obravnave mladoletnikov s kaznivimi dejanji, tako da na tem področju beležimo število vseh vodenih zadev za približno 80% več kot v primerjavi s podatki preteklega leta, število vseh novih zadev pa kar za 157% več. Na policijski postaji Velenje zaradi tega že opravljajo poostren nadzor in s tem bodo tudi nadaljevali. Vsekakor tudi že v lanskem letu smo poostreno delali, kar je tudi določen obseg posledica porast obravnavanih primerov. S tem delom bomo nadaljevali, tako da izvajamo peš patrulje po mestih, kjer se ta droga nam pojavlja. Prav tako zbiramo obvestila in kontroliramo lokacije, kjer pač se ti uživalci nahajajo. Po četrto točko je letno poročilo medobčinske inšpekcije redarstva in varstva okolja predstavila vodja Sonja Glažar. Kar se tiče inšpekcije za ceste, smo ga izvajali nadzor nad občinskimi cestami, nepravilnostmi, pomanjkljivostmi, svetovali za odpravo le teh pomanjkljivosti, ukrepali. Na področju komunalne inšpekcije seveda največ upravka z ločevanjem odpadkov, odlaganjem odpadkov na meste, kjer to ni dovoljeno. Spremljali smo stanje vrtičkov ter obravnavali veliko različnih zadev, ki niso pristojnosti občinske inšpekcije, ampak smo želeli vseeno pomagati občanom oziroma jim svetovati ali pa jih usmeriti na pravi naslov. Med občinsko redarstvo pa seveda največ kršitev iz področja mirujočega prometa, neupoštevanje prometne signalizacije, nekaj manj je bilo pa prekrškov glede prevelike hitrosti. Kar se tiče prevelike hitrosti, so kaznovani predvsem tisti, ki nimajo stalnega prebivališča v mestni občini Velenje. Takole ugotavljamo zadnje dve leti, da mi občani smo začeli voziti po omejitvah, upoštevati pravila, večinoma pa res so kršitelji izven Velenja z stalnim prebivališčem druge po Sloveniji. Stanje na področju divjih odlagališč je boljše kot prejšnja leta, a bi si želeli, da teh sploh ne bi bilo. So pa določene lokacije res zelo odmaknjene od oči in te lokacije zelo pogosto spremljamo oziroma jih imamo v naši evidenci, kjer smo že kdaj v preteklosti sanirali ta divja odlagališča. So pa določene lokacije, kjer ne gre za neke klasične divje odlagališče, gre za posledico mogoče druženja ljudi, ki za sabo ne pospravijo tiste prazne embalaže. Se pa ugotavlja, verjetno tudi sami opazite, da občasno se ob cestah pojavijo manjše gospodinske vreče polne odpadkov. Predvidevamo, da nevestni ljudje vzamejo odpadke od doma in jih potem med vožnjo odvržajo na lokacijah ob določenih cestah. Poročilo o letnem delu sta podala tudi predsednik Sveta za preventivo in vzgojo v cestnem prometu mestne občine Velenje in vodja brezplačne pravne svetovalne službe. Oba ugotavljata, da je bilo delo zelo uspešno. Ekomuzej v Žalcu so v sredo predstavili projekt Razpršeni hotel Žalec. Atraktivni turistični produkt Fontana piv zeleno-zlato v Žalcu bo v soboto 31. marca ponovno odprla pipe za degustacijo najboljših slovenskih piv. V občini Žalec jih ta projekt spodbuja k nadaljnemu razvoju turistične ponudbe. V ta namen je v krogu strokovnih služb dozorela ideja o postavitvi razpršenega hotela v Žalcu.
Razpršeni hotel v občini Žalec. To je nekaj novega. Žalec je posebej spontano piv zapisal na slovenski turistični ali pa evropski zemljevid. Z fontano generira tudi ostalo turistično ponudbo, ostale turistične destinacije, naše turistične bisere, kot so Rimska nekropola in Janova pekel. Vendar zdaj ne želimo biti samo enodnevna destinacija, mi želimo tukaj turista, obiskovalca zadržati. In zadržimo ga lahko tako, da zidamo velike hotele, tudi te bomo, vendar ena novost je razpršeni hotel, ker uživljamo mestno jedro, ker je priložnost za socialno podjetništvo, ker je priložnost za ureditev mestnega jedra, ker se veliko posameznikov vključi za svojimi sobami v ponudbo namestitvenih kapacitet. In Žalec ima to možnost in mi bi radi uredili eno vstopno točko, recepcijo za zatrkovalnico, eno skupno druženje za te turiste, ki prihajajo. Zainteresirati pa želimo čim več posameznikov, ki nudijo svoje sobe, tako da lahko recimo na potezi Žalca nudimo namestitev za en avtobus ljudi. Raznovrstna ponudba, zanimiva ponudba, prijazni ljudje, usposobni ljudje, ki nudijo sebe, svojo ponudbo, turistom se z njimi pogovarjajo, ustvarjamo neko sobivanje, da dobijo ljudje še boljši feeling v naši dolini, tej specifični dolini zelenega zlata. In mi bomo ponujali tudi nepovratna sredstva za ureditev teh namestitvenih kapacitet. Verjetno lahko dobimo še kakšna republiška evropska sredstva v naslednjih letih. No, to je to. Poglejmo, kakšne so dobre prakse pri nas v Sloveniji, kakšne so dobre prakse drugod po svetu, pa prekopirajmo eno dobro stvar tudi k nam, ampak najprej se moramo podučiti. Tako kot pravijo, ko se naučiš kolo voziti, se z veseljem vozi s kolesom, če pa ne znaš, te pa strah. In mi ne želimo, da bi nas bilo v turizmu strah, mi želimo biti drzni, pogumni, pa se z veseljem voziti. V Ekomuzeju hmeljarstva in pivovarstva v Žalcu so tako pripravili promocijske delavnice na temo Razpršeni hotel Žalec. Danes smo pripravili prvo promocijsko delavnico, da pokažemo pobudo razpršenega hotela v Žalcu. Cilj te pobude je, da vzpostavimo razpršen hotel. Kaj je to? To je hotel, ki ne deluje v eni stavbi, ampak je hotel, ki deluje po različnih stanovanjih oziroma prostih nepremičninah in mi želimo, da bi proste nepremičnine v določenem krogu v Žalcu, v starem mestnem jedru, povezali, torej posamezniki bi investirali v obnovo in v opremo. Mi bi preko zadruge ali na kak drug način organizirali potem pranje, čiščenje in seveda imeli tudi skupno zajtrkovalnico, nek skupen prostor, tudi TIC bi se lahko vključil kot vir informacij in tako bi turist lahko cel dan prebil potem v naši občini, šel s kolesom, šel z avtom ali kako drugače peš, dobil bi tudi voucher in bi lahko med potjo imel tudi kosilo ali pa tudi večerjo. Torej želimo spodbuditi, da bi se čim več ponudnikov vključilo, tako da bomo multiplicirali zaslužke in pa izkoristili turistični obisk, ki ga pa producira seveda naša atraktivna turistična ponudba v zadnjih dveh letih, to je naša fontana. Na delavnici so predstavili dobre prakse že delujočih hotelov v tujini in doma, pa tudi druge aktualne turistične projekte v nastajanju. Jaz bom predstavila dobro prakso, ki prihaja iz Italije, iz dežele Furlanije Julijska krajina, kjer en tak razpršeni hotel deluje že dobrih 10 let, tako da so že preživeli otroške težave in delujejo kot zadruga uspešno in širijo ta koncept po celi Italiji. V Italiji je zdaj že več kot 40 takih razpršenih hotelov, ki se izkazujejo kot en tip turizma, ki prinaša zelo veliko koristi lokalni skupnosti, tako v obliki novih delovnih mest, dopolnilnih dejavnosti na kmetijah, prihodkov za lastnike nepremičnin,
tudi za poživitev družabnega življenja in kulturnega utripa v kraju. Danes sem predstavila razvoj kulinaričnega produkta v občini Žalec, potem napovedala oziroma predstavila projekt Lepotica in pivo, ki bo kulturno-turistični vrhunec letošnje sezone delovanja Fontane, in pa na koncu sem se dotaknila razvoja kolesarskega turističnega produkta. Delavnice, ki je bila brezplačna, so se udeležili tudi številni občani in občanke. Na Ljubnem je evropski poslanec Franc Bogovič pripravil omizje o novih konceptih in tehnologijah za ohranitev podeželja pametne vasi v Zgornji Savinjski dolini. Evropski parlament je na predlog poslancev Franca Bogoviča in Tiborja Šanja septembra lani potrdil pripravljalni ukrep v višini 3,3 milijona evrov, namenjenih razvoju pametnih rešitev za evropsko podeželje. Vesel sem, da projekt pametnih vasi, kot smo ga poimenovali, poganja korenine. Najprej smo v Evropskem parlamentu začeli z aktivnostmi, ker sem opazil, da vsi govorijo o pametnih mestih, o tem, kako se bodo ljudje na veliko preselili v velika mesta in posledično bo podeželje izprazljeno. Marsikje se žal to dogaja in sam sem ocenil, da je treba nekaj na tem področju narediti, zato poskušamo z aktivnostmi, ki smo jih dali pod ta naziv pametnih vasi, iskati priložnosti, kako poleg kmetijstva, dopolnilnih dejavnosti na kmetijstvu, ki so osnovna dejavnost, še vedno poiskati tudi druge priložnosti na podeželju. Evropski poslanec Franc Bogovič je prepričan, da bi lahko marsikaj naredili na mobilnosti za starejše, pa na področju turizma in povezovanju letega s kmetijstvom ter kulturnimi in naravnimi danostmi podeželja. Na drugi strani tudi kaj narediti, da bomo na podeželju čim prej zgradili potrebno široke poslovne povezave, ki so danes osnova za komuniciranje, osnova za delo na daljavo, in to so tiste priložnosti, v katerih vidimo tudi razloge, da se financirajo iz evropskih sredstev, državnih sredstev, in na nek način delujemo sedaj v obeh smerih. Po eni strani nam je Evropska komisija odobrila pripravljalni ukrep 33 milijone evrov, da bomo videli te prakse po Evropi, tudi ugotovili, kaj bo po letu 2020 Evropska unija financirala. Nič pa to ne pomaga, če ni teren pripravljen na takšne zadeve. In prav s tem namenom poslanec Bogovič skupaj s sodelavci organizira konference in srečanja na temo pametnih vasi in novih tehnologij na podeželju. In poizkušamo iskati nove priložnosti in tudi v Sloveniji začeti s temi aktivnostmi, da bomo sedaj vedeli, kaj hočemo tudi financirati tudi iz evropskih sredstev po letu 2020. In na nek način zahteven projekt, je pa, kot sem že dejal, dobro odmeva tako v Sloveniji, kakor tudi v Bruslju. Na odmevnost projekta gotovo kaže tudi posebna nagrada, saj je bil v teh dneh Franc Bogovič razglašen za zmagovalca oziroma najboljšega poslanca leta 2018 v kategoriji raziskave in inovacije. Politiki sem že kar nekaj časa in navadil sem se, da v slovenski politiki pač politike ne žanjemo kakšnih pohval, uspehov ali pa da bi kdo kakšno priznanje podelil. Brusel je malce drugače in osrednji mediji, ki govori o delu parlamentarcev, vsako leto organizira natečaj, kjer se v različnih kategorijah išče nekoga, ki je v tistem letu zaznamoval delo v Evropskem parlamentu. In ena izmed teh kategorij tudi so raziskave in inovacije. In sam zelo aktivno delujem v okrožnem gospodarstvu, tam je to področje bioekonomije, ki tudi prihaja na podeželju, kako z naravnimi materiali nadomestiti fosilne goriva. Pametne vasi so drugo področje, ki je bilo prepoznano kot udarno, in tretje tudi o tem, kako v šolstvu narediti korak naprej v približevanju z podjetništvem. Vse zbrane na omizju je najprej pozdravil župan občine Ljubno Franjo Naraločnik. Evropski poslanec Franc Bogovič je med drugim spregovoril o velikih demografskih in klimatskih spremembah ter izzivih, ki čakajo podeželje v prihodnjih letih. Dobre in obstoječe primere pametnih rešitev za pametne vasi pa so predstavili Rok Suhodolnik, direktor podjetja Biomasa, Stanko Jamnik, vodja KGZ Celje, Mateja Brlec, Suhodolnik, Center Inka, Zavod za turizem in trajnostni razvoj Solčavskega, Mirko Strašek, direktor KLS Ljubno, ter Tomaž Pečevnik, Hiša Pečevnik. Jaz konkretno se ukvarjam s turizmom,
že kar nekaj časa, že od leta 2000 gostimo na naši kmetiji vrtce. Se pa ravno v tem času zelo borimo, da bi pa pridobili v dolino športne ekipe na priprave. Ne? To pa je drug segment gostov, ki pa zahtevajo te novejše tehnologije že za samo uporabo. Na Omizju na Ljubnem so skušali ugotoviti, kakšnih možnosti se lahko na podeželju nadejajo v prihodnosti. Zelo širok projekt, včasih zahtevno za razumeti, zato pa tudi delamo danes že 13. okroglo mizo, kjer z zelo praktičnimi primeri iz okolja, kjer so, pokažemo prakse, ki mirno lahko rečemo, da so pametne prakse. Po prepričanju evropskega poslanca Franca Bogoviča ima Slovenija dovolj znanja in možnosti, da lahko izkoristi pripravljalni ukrep namenjen na razvoju pametnih rešitev za evropsko podeželje in tudi druge priložnosti, ter s tem postane vodilna evropska država v razvoju kakovosti življenja in dela na podeželju. Generalna skupščina Združenih narodov je leta 1992 za Svetovni dan voda določila 22. marec. Namen tega dne je opozarjati, kako pomembna je voda za življenje. Letošnja tema Svetovnega dneva voda je voda za naravo, narava za vodo. Na komunalnem podjetju Velenje pravijo, da v Šaleški dolini se lahko pohvalijo zelo kvalitetno pitno vodo. V komunalnem podjetju Velenje izvajo nadzor nad pitno vodo po celotni Šaleški dolini. Vzorčenje vode izvajo na vodnih virih, pred in po pripravi vode, na vodohranih, po okvarah in na pipah uporabnikov. Pitna voda v Šaleški dolini je zelo kvalitetna. V njej nimamo nobenih pesticidov in ostalih kemijskih parametrov, ki bi povzročali neke vrste onesnaženje. Monitoring, ki se izvaja na našem področju, se pravi notranji nadzor, izvaja komunalno podjetje Velenje samo z svojim tehnološkim laboratorijem. Poleg tega pa monitoring izvaja tudi država, se pravi Nacionalni laboratorij za okolje, zdravje in hrano iz Maribora. V okviru našega notranjega nadzora smo v letu 2017 odzeli 973 vzorcev, od tega 201 vzorcev na pipah uporabnikov. Naš nadzor nad kvaliteto pitne vode poteka od zajeti, pa do pipe uporabnika in vse umestne postaje, vse umestne tehnološke točke se redno nadzorujejo in vzorčijo. V letu 2017 so bili vsi naši vzorci ustrezni, tako da lahko uporabnikom zagotovimo, da pijejo zdravo in kvaliteto pitno vodo, ki priteče iz njihovih pip. Kakšni so načrti za vnaprej? Naši načrti so, da ohranimo stopnjo kvalitete, ki jo imamo, kajti mi smo zelo na visoki stopnji in seveda tudi, da izboljšujemo vsako točko, kjer je to še možno, da bomo izboljšali še v bistvu naše omrežje, ki je na določenih delih že malo starejše, ga obnovili in na ta način tudi omogočili, da bojo koncentracije klora, ki ga malenkostno dodajemo v našo vodo, tudi čim nižje. Na sami pripravi vode, mi pripravimo vodo, ki ne potrebuje nič klora, ampak zaradi distribucije, zaradi cevi, zaradi vsega tega razvojenega omrežja je potrebno zaradi varnosti dodati malenkostne količine klora, kar zagotavlja, da na vsaki pipi potem tudi voda ustrezna. Če samo omenim, recimo količine klora, ki so dovoljene v pitni vodi v Sloveniji, je 0,5 mg na litrov, mi ga imamo v naši vodi samo še v sledeh, se pravi manj kot 0,3. Na samih napravah za pripravo pitne vode dodajamo 0,18 mg, vendar do uporabnika se to porabi in pride res v samo količinah, ki jih še komaj zaznamo z merilnimi metodami. Letošnja tema Dneva voda je bila usmerjena predvsem v prepoznavanju naravnih rešitev, ohranjanja kakovosti in količine vode. In kako je te rešitve mogoče upoštevati pri politiki in praksi upravljanja z vodami? Letošnja tema Svetovnega dneva voda je narava za vodo, voda za naravo. Namreč Generalna skupščina Združenih narodov je že leta 1992 določila 22. marec za Svetovni dan voda. Namen tega Svetovnega dneva voda je opozarjanje na pomen pitne vode oziroma vode nasploh, potem opozarjanje na problem, ker še vedno veliko ljudi nima dostopa do vode in pa na opozarjanje, kako nujno je trajnostno ravnanje z vodnimi viri oziroma z njenimi zalogami.
Letošnja tema je usmerjena predvsem v prepoznavanje naravnih rešitev za ohranjanje kakovosti in količine vode in pa za v bistvu, kako te rešitve upoštevati pri politiki in praksi upravljanja z vodami. Nekaj teh naravnih učinkovitih rešitev za ohranjanje kakovosti vode so denimo obnavljanje in ohranjanje gozdov, travnikov, naravnih mokrišč, rečnih rokavov, poplavnih ravnic, ohranjanje vegetacije ob vodotokih in podobno. Vse to narava v bistvu že sama uporabi, da ustvarja ekosistemsko raznolikost in ohranja biotsko raznovrstnost. Na nas je, da te naravne postopke v bistvu prenesemo tudi v prakso. Dejstvo je namreč, da so gozdovi, travniki, mokrišča, naravni filtri vode, hkrati zmanjšujejo erozijo in preprečujejo hudourniško delovanje vodotokov, s tem pa je v bistvu dajo večjo možnost pronicanja vode skozi zemeljske plasti do njihovih podzemnih zalog. Tudi v urbanem okolju lahko v bistvu uporabimo nekatere te naravne rešitve pri samem načrtovanju naseli. Ena od teh rešitev je denimo uporaba zelene strehe, uporaba zelenih fasad, zbiranje deževnice, izgradnja zadrževalnikov vode za namakanje in podobno. Seveda je treba vedno opozoriti tudi na porabo vode in pa tudi na vračanje prečiščene vode nazaj v naravo. Vse, kar mi odložimo v vodo in naravo, se na nek način tudi vrne nazaj. Vse to pa žal ne bo učinkovito, dokler se človek tega, mislim, ne bo prenehal oddaljevati od narave in ne bo upošteval njenih zakonitosti. Kako pa je s pitniki vode v Šaleški dolini? Žal nam je letos tole vreme malo zagodlo, kajti mi smo želeli ob svetovnem dnevu voda skupaj z občinami lastnicami predstaviti projekt označevanja vseh pitnikov v Šaleški dolini z napisnimi tablami, na katerih bo tudi QR koda, s katero bodo uporabniki pametnih telefonov lahko dostopali direktno do spletnih strani komunalnega podjetja Velenje, kjer smo ustvarili poseben zavihek pitniki v Šaleški dolini in na tej spletni strani bodo v bistvu zemljevid vseh pitnikov po Šaleški dolini, njihova imena, fotografija, izvor imena, poleg tega pa tudi podatki o monitoringu vode, ki prihaja iz pitnikov. Pitna voda v Šaleški dolini je zdravstveno ustrezna in varna za pitje. 21. marec je svetovni dan Downovega sindroma. S posebno prireditvijo so ga obeležili tudi v Velenju. Generalna skupščina OZN je pred 13 leti razglasila 21. marec za svetovni dan Downovega sindroma. Pri tem gre za dodaten kromosom na 21. paru kromosomov vsaki človeški celici in to je genska posebnost tega sindroma. Tista najdragocenejša posebnost pa je odprtost, ljubeznivost, neposrednost oseb z Downovim sindromom. Jaz moram reči, da neke razlike med osebami z Downovim sindromom pa ostalimi osebami z motnjo duševne razvoja ne vidim razlike. Ampak to, kar je bilo danes že omenjeno, ta dodan tretji kromosom, to je dodan povsod in dodan je tudi meni. In že 26 let mi dodajajo ta kromosom in zato sem boljši človek. Srečevanje in delo z otroki in odraslimi osebami z Downovim sindromom je za ljudi odprtih src dragoceno in neprecenljivo. Osebno si sploh v bistvu ne morem več predstavljati življenje brez njih. Tudi ko prijem domov, premlevam, kaj smo danes govorili, o čem smo se pogovarjali, kaj bi še naprej naredili. Skratka, mene sodelovanje z njimi bogati že 15 let. Jaz se imam ves čas, kar delam z njimi, za privilegirano, zaradi tega, ker doživljam stvari, ki jih sicer ne bi. In se mi zdi, da zato tudi moramo mi, ki delamo z njimi, vrniti svetu to, kar nam oni dajejo, z veseljem. In to posebno veselje so vtkali tudi v prireditev, s katero so 21. marec, svetovni dan Downovega sindroma, počastili tudi v Velenju. Veliko se družim z osebami z Downovim sindromom, in ko enkrat začneš z njimi svoje življenje deliti, ne moreš drugače, da ne bi vedel, da je 21. marec svetovni dan Downovega sindroma.
In ker smo 2-3 leta nazaj to že enkrat storili, se mi je porodila misel, da ponovimo zadevo, se pravi otvoritev likovnih del oseb z Downovim sindromom. Povabimo sem varovance VDC-ja Ježka, povabimo učence in učenke Cvija Velenje, pripravimo eno lepo druženje z namenom proslaviti ta dan, tako kot se spodobi. In še bolje ga moramo, še bolj moramo vključiti še ostale. Najlepša hvala vam za javnost, da bodo se zavedali, da ni danes namen samo nositi pisane nogavice, ampak danes je namen se z njimi podružiti in pomagati in voščiti lep praznični dan. Nastopajoči v predverju knjižnice Velenje so obiskovalce navdušili svojo neposrednostjo in prisrčnostjo. Nekateri med njimi so nastopili obuti v 2 različni nogavici. To je simbol Downovega sindroma. Na prireditvi so podelili priznanje vsem, ki so sodelovali na likovnem natečaju. In skupaj z mentorico Alenko Mirnik smo prav vsi iskreno uživali ob njihovem prisrčnem veselju, ko sta jim Katarina Praznik in podžupanja Breda Kolar stisnili roko in jim čestitali za sodelovanje. Razstavo njihovih risb si še vedno lahko ogledate na sončni steni v knjižnici Velenje. V okviru društva upokojencev Mislinjam deluje tudi sekcija ročnih spretnosti Sončnica, ki letos obeležuje 15 let delovanja. V ta namen so v tem mesecu v centru Lopan pripravili razstavo in organizirali meddruštvene delavnice Spretnost na ročna dela za najmlajše. Ženske, ki sestavljajo skupino, so se na jubilej pripravljale praktično celo leto. Družno so zbirale izdelke zadnjih 15 let. Na razstavi je tako moč videti razne tehnike ustvarjanja. Moto tega leta pa je bilo tudi geslo mlajši za starejše. Dobro so zaživele meddruštvene delavnice, spretnost na ročna dela za najmlajše. In vsak četrtek so prihajali skupina iz vrtca, mlajše, starejše. V 3 skupinah mlajših smo imeli delavnice slanega testa, v starejših 3 skupinah smo imeli pa delavnico pletenje na prste z volno. Približno 15-20 nas je članic, enkrat malo več, drugič malo manj. Dobivamo se res redno vsak četrtek, nismo vedno vse prisotne, pač kakor makira čas. In potem pač malo klepetamo, malo pa ustvarjamo, kar, če kaj kira ne ve, se vpraša, da se je pomaga. Je pa teh 15 let minilo izjemno hitro in spomini na začetke so še kako živi. A veste, ko človek gre v pokoj, mu nekaj manjka in za sebe ne more nič ustvarjati prej, dokler je v službi. In potem smo se 3 zbrale, no, zdajšnja voditeljica, pa ena moja kolegica iz šole, ki je tudi šla takrat v pokoj, pa smo rekli, kaj če bi nekaj za sebe ustvarjale, za dušo svojo, ko prej nisi mogel. No in tak smo se začele, sem rekla, jaz imam pa eno novo idejo pletenje prtov na miznih, ko še to ni bilo znano tako. Pa sem tisto prinesla jim tiste modele, pa smo začele, pokazala sem, kako se to plete, sem včasih to pletla. In tako smo začeli. Potem smo pa še druge povabili zraven in tako se je ustvarila ena skupinica 10 upokojenk in smo začeli vse sorte. Prvo smo samo pletle, pa smo kvačkale, potem smo pa začeli tudi malo novejše, kaj tak, kar zdaj vidite tu vse. Pletenje, kvačkanje, tkanje, potem smo imeli reciklažo starega novo. In skozi te procese so mislinske upokojenke ohranile in nadgradile mentalni nivo, kot tudi okrepile ročne spretnosti. Umske sploh, ko iščeš vse posod, iščeš malo po raznih revijah, da kaj najdeš, malo se sama pol prilagodimo zraven, iščem po internetu, ko prej včasih to nisem mogla in tako pol prilagodiš. Najraje jaz delam z papirja, in sicer tole, ko imam te vaze, da iz papirja ustvarjaš nekaj uporabnega, ker vse, kar smo naredili iz tega odpadnega papirja, je vse uporabno, je vaza uporabna, vse razne šatulice, sklede,
Vse je uporabno, to najrajši delam. Moški zaenkrat učenje teh vsebin še ne zanima. Oni ustvarjajo doma, a ne razne, ki z lesa, mi pa tega tam ekstra ne delamo, ne. Tako da moških nimamo. Mlajše pa vsaka mi reče, ja bom prišla, ko bom v pokoju. Ker jaz sama po sebi vem, da ko sem v službi bila, pa še drugo dela, da si bolj malo časa imel za svoje tisto dušo, kar delaš, ne, kar rad delaš. Imajo pa tovrstne aktivnosti več pozitivnih vplivov. Druženja niti veliko pomeni, pol na stara leta bolj, ne, tam se dobimo vse sorte, povemo si pa malo kake vice, kake hecnega, vse pride. Ne. Gospa Marija je leto štafeto vodenja predala naprej. Naša zdajšnja voditeljica je članica že od začetka, a ne, in ima izredne sposobnosti, izredne spretnosti in jaz mislim, da bo to šlo vse lepo naprej. Jaz bom še sodelovala, dokler bom lahko. A ne. Ideje pravzaprav nam ne manjka. A ne. Sej vedno je kaj novega, da ustvarjamo. Veliko je pa tudi druženje med nami, da se vsak četrtek dobimo pa malo poklepetamo. Iz starih stvari ustvarjaš nekaj novega, da ne vržeš stran, da narediš nekaj novega uporabnega. Ne. To imamo zdaj najbolj, to delamo. Zanimiva in poučna je bila ta naša pot v Mislinjo, ki kot vidimo obeta nadaljevanje. In ko se bo zgodilo, bomo poleg tudi mi. Prišli smo do konca sobotnega VTV magazina. Jutri je cvetna nedelja, ki pomeni uvod v praznovanje največjega krščanskega praznika. Preživite jo kar najlepše. Nikar pa ne pozabite, da se v tej noči premakne tudi ura. Spali bomo 60 minut manj. Nasvidenje.